Ni policajski. Ne. Ne klasičen longbow je sicer zelo efektivno orožje. Bom rekel, ima praktično nemogoče uporaba tega loka, bom rekel, v kakršnekoli tekmovalne namene. Razen takrat, kadar je hujni, ki ga dosiže potrebno žižo, ki so okrogle oblike, ekscentrična kolenca, bodi si na konci, uporaba ekscentričnih koles omogoča, da zaradi tega, ker so postavljena ekscentrično, da ne držimo polne teže loka. Sem pa dal avtomatiko, 550, 500 tisočinka, agencijo. Mirajo po prestrelu zdaj. Vojni delo gled kurec. Z unim klasičnim lokom vam ne morem zdaj streljati, ker je res zlomljen, se pravi sidrišče. In spada dol in se lahko zgodi, da bi se vam puščica v roko. Ajmo dan. Kaj je to koncentracija?
takrat pozabaš na vse drugo. Kakršne koli probleme, tako naprej. Brez kakršne koli zadevne naprave. Zadevo, ko se že pokojan, je nekaj. Posebna, zelo velika industrija, ko to dela. Dajmo ostali malo nazaj stopiti. Različne, pa ima še ne 4 tipe puščic, ti Game Gator so najbolj enostavne v resnici najmed peče, kjer je praktično 98% ljudi, ko je zdrav, malo cinka, malo bakra, malo tega. On ima varnost, s dobro tem. Dajte ga, dajte ga. Tu ločeno moč, nekako kalok. Recimo moj je od 55 do 70 put. Sigurno bo ta video kaseto odkupo. Sam na trej pa. Stotnik, držite se. Levo, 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 levo. Te je Bog dal, da je bil črno zudo. Sliva. Tak gre tudi na lok. Kamerman bo nužen najbolj. On je vse videl.